Ore, lep, pozdrav vsem na drugi delavnici v okviru našega projekta Kvačnice idej, financiranega iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. To je druga delavnica, kjer bo bolj Viktorija Barbič predstavila bolj nek praktični primer delanja projektu za različne razpise. Če ima kdo kak vprašanje, lahko to postavi preko četa ali pa dvigne roko ali na kak način pritegne pozornost, da mu damo besedo. Zadeva se snema, tako da bo posnetek potem tudi na YouTube, zdaj pa kar predajam besedo Viktoriji. Ja, pozdravljeni še enkrat. Se mi zdi, da ste bolj ko ne, ker nadaljujemo z istimi, ki so že 14 dni nazaj poslušali prvo uvodno delavnico. Jaz sem Viktorija Barbič, verjetno me že bolj ko ne poznate. Ukvarjam se pa kar večino svojega delovnega časa z raznimi projekti, pripravo projektov, izvedbo projektov, priprava zahtevkov in tako da celoten ta postopek zelo, zelo dobro poznam. Torej, na prvi delavnici smo šli skozi čez teorijo, dejansko pregledali vse elemente, ki so ključni za pripravo enega dobrega projekta. Takrat smo rekli, da se seveda projekt lahko pripravlja kar tako za izvedbo neke zadeve v podjetju ali kaj takega, ampak mi bomo pa bolj šli na predpostavko, da pripravljamo projekt zato, ker bi radi neko sofinanciranje, ker bi ga radi enkrat prijavili na en razpis. Tako da bomo se bolj v tej smeri gibali, kaj je pa treba pripraviti si, da potem lahko kandidiramo na razpisu. Teda, šli bomo seveda čez praktično spet čez iste elemente, ampak jih bomo bolj pogledali z praktičnega vidika na primerih ciljev, aktivnosti, rezultatov in tako naprej. Danes bomo v splošnem gledali, na naslednji delavnici, tretji po vrsti, bomo pa dejansko se lotili, kako pa pripravljamo vloge. Teda, danes imamo še en splošno pregled, potem pa naslednjič pripravljamo vlogo za neko projektno idejo, jo bomo obdelali in pripravili vlogo. Torej, rekli smo, da se začne projekt kar dost prej oblikovati, preden ga sploh še kam prijavljamo. Temu se reče, da imamo projekte na zalogo. Idealno je, če ga imamo, da ko se pojavi primern razpis, da ga lahko pol kar prijavimo. Ampak v realnem pa vemo, da se ponovadi začne pripravljati takrat, ko je razpis že zunaj. Torej, kako se bomo potem takem lotili? Osnovne elemente smo že zadnjič našteli, ne bomo jih danes ponavljali. Janko, a daš eno naprej? Ampak ne bomo čisto vseh obdelali, zato ker nimamo toliko časa, pa tudi ker pri sami vsebini projekta so nekateri elementi, ki ne spadajo v samo vsebino. Tako da bomo šli kar naprej. Torej, ko začnemo v osnovi pripravljati projekt, se seveda vprašamo, zakaj ga hočemo pripraviti, kaj, kako, kdo bo sodeloval, kje, kdaj, kako bomo vse to izvedli. Načrtujemo projekt po korakih. Seveda se lotimo na začetku in sicer z tistim izzivom ali pa problemom, ki ga bomo reševali skozi naš projekt. Že zadnjič sem čisto na koncu omenila oziroma pokazala eno zadevo, to je logični okvir. Malo naprej, Janko. To je logični, še eno. Logični okvir, to je en tak pripomoček, ki je pred nekaj leti, kar
smo se začeli v bistvu te evropske projekte pripravljati, je bil ta logični okvir del pravzaprav vsake vloge, ki si jo pripravljal, ne? Si moral svoj projekt v tak logični okvir zapisati. Tega danes moram reči zanimivo, ne srečam več v nobeni prijavi, tega ni treba pisati, ampak je pa to vse eno orodje, jaz vam ga noter dava, poglejte si, ker je zelo zanimivo. Tu noter v bistvu v osnovi napišeš vse, tisto osnovno, o čem razmišljaš, kaj projekt bo vseboval, od ciljev do rezultatov, aktivnosti in tak naprej. Tako da to je kot pripomoček, če se bote kdaj lotili, dajte probati svojo projektno idejo. Na ravni ideje, ko jo imaš, ko še ne delaš projekta, je ta zadeva, ta logični okvir, tisto ta prvo, kamer si vpišeš, to je en tak napotek, o čem vse boš razmislil, preden bo začel konkretno zadevo pripravljati. Tako da to je uporabno, lahko da ga bote kdaj uporabili. No? Naprej, rekli smo, zakaj se sploh lotimo projekta. Zato, ker v okolju nekje zaznamo nek problem ali pa če bolje rečeno, rečemo izziv, da ne bomo govorili o problemih. Izziv, zaradi tega se lotimo načrtovati projekt, ki pa bo seveda kvaliteten takrat, kadar bomo imeli jasen cilj, zakaj se trudimo, zakaj si prizadevamo, potem aktivnosti si bomo zastavili take, ki so dosegljive, ki so izvedljive in vodijo k doseganju konkretnih rezultatov. Ti rezultati, ki jih bomo mi dosegli skozi projekt, pa nam v bistvu dokazujejo, da smo projekt uresničili in da smo dosegli zastavljene cilje. Torej, rezultati nam povedo, kako uspešno smo dosegli postavljene cilje. Torej, če hočemo reševati nek izziv, naslavljati nek izziv v okolju, rešiti nek, izboljšati stanje, rešiti problem, potem si moramo postaviti cilje, s katerimi bi lahko tak izziv naslovili oziroma izziv izboljšali. Ko si cilje zapišemo, pomeni, da si prikažemo, da si naslikamo stanje, ki bo po izvedbi projekta, ko bojo cilji doseženi, kakšno stanje bo na področju, ki se ga lotevamo takrat. To pomeni, da že sami cilji opišejo, prikažejo stanje, ki ga mi želimo doseči. Torej, če hočemo si pametno postaviti cilje, seveda se vprašamo najprej, kaj s projektom želimo doseči, čemu je namenjen, kako bomo zadevo ali pa stanje izboljšali, komu se bomo posvetili, to je veliko vprašanje, ker če mi v bistvu temelj ali pa pri vsakem izzivu, pri vsakem problemu povsod sodelujejo ljudje, a ne? So v bistvu delamo za to, da nekaj izboljšamo, olajšamo za ljudi. Torej se moramo vprašati, komu so namenjeni te aktivnosti, ki jih bomo v projektu izvajali. Tako da sam postavitev pravih ciljev je seveda osnova za vse, kar bomo naprej delali, ker se potem vprašamo, s čim bomo te cilje dosegli, kakšni rezultati bi to bili, potem kakšne aktivnosti moramo izvedeti za te dosego teh ciljev, potem seveda kak denar rabimo za to, kakšne ljudi rabimo, ciljne skupine, skratka, vse je odvisno od tega, kako dobro si bomo postavili cilje. Rekli smo, da naslavljamo en izziv, tule imamo zdaj že na PowerPointu, jaz sem si pač vzela en primer, lahko še v katerega drugega tudi omenimo, ampak preden pa začnemo gledati te številke, te naše cilje, kako smo si postavili, bi pa jaz upozorila na eno zelo pomembno stvar, to sicer pride pol proti koncu moje predstavitve in to so kazalniki. Če mi nekaj delamo, če mi nekaj pripravljamo, izvajamo, moramo na koncu z nečim tudi dokazati, da smo stanje izboljšali. To pomeni tisto kazalniki, ki pokažejo,
stanje pred izvedbo projekta in stanje ob zaključku projekta. Zakaj to govorim? Ko se mi cilje postavljamo, rekli smo že na prvi delavnici, smo govorili o tem, da morajo biti cilji merljivi, izvedljivi v določenem času, v določenem finančnem okviru in tak naprej. Ampak, ko si cilj postavljamo, moramo imeti tudi v mislih, kakšno je stanje pred projektom in kakšno bo stanje po projektu in kako bomo to dokazali v številkah. To pomeni, da moramo imeti, ko cilj postavljamo, recimo nulto stanje, kako bomo to izvedli, a bomo naredili anketo, a obstajajo že neki podatki o tem, na nek način ocenimo, kako bomo v številkah to dokazovali. Če vzamemo čisto ta prvi, rečemo specifični cilj projekta, število ekoloških kmetij, če mi rečemo, da bomo število ekoloških kmetij povečali, to je, ni noben problem. Na upravni enoti dobimo ali pa na kmetijski svetovalni ali pa nekje dobimo podatek, koliko dejansko imamo na današnji dan registriranih ekoloških kmetij na območju in čez dve leti, ko bomo projekt zaključili, bomo rekli, aha, imamo 5 ali pa 10 več registriranih ekoloških kmetij. To je en tak podatek, kjer je zelo preprosto vedeti stanje pred in stanje potem. Skratka, o teh kazalnikih bomo še kasneje govorili, ampak to je eno tako opozorilo. Vedno razmisli, ko si cilj postaviš, a je realen v številkah prej in v številkah pol. Kako bomo to spremljali? To se pri projektih, ki se danes pišejo, sploh po teh nekih manjših projektih, je to bolj šibka stran, no? Ne postavljamo ciljev v številčno vrednotenih, ponavadi bolj takih, bolj napišemo v splošnih, samo izboljšali bomo to pa to, ne? Ni merljivo. Je pa zelo fajn, če imamo merljive cilje. Tule v tem primeru sem jaz napisala, rečemo, 4 cilje. Omejimo se, pazimo, čim manj ciljev. Manj pa tisti naj dosegajo, pa dokazujejo izboljšanje stanja. Lažje je, če najboljše je, če imamo 2-3 cilje, ki so merljivi, dokazljivi in tak naprej. Zdaj, če si postavimo 10 enih drobnih ciljev, da drobimo stvari, ni dobro si otežujemo zadevo. Dobro, poglejmo zdaj ta naš problem, izziv, ki sem si ga jaz tu gor zamislila, recimo, malo še enega nazaj, tak ja, nazaj daj, tak pusti mi tega še malo. Območje, jaz ne rekla, da imamo recimo na območju, kjer delujemo, ne vem, Mežiška dolina, recimo premalo samooskrbno zdravo lokalno hrano. Pa smo postavili še problem, da v naših šolah in vrtcih nimamo dovolj domače hrane, nasplošno, da prebivalci ne uporabljajo ali pa ne jejo lokalne domače hrane. To bi bil naš izziv. Nazaj, malo še mi pozdi. Torej, namen, splošni cilj projekta, to je tisti višji tak splošni cilj našega projekta bi bil potem, da dvignemo kakovost življenja prebivalcev na območju Mežiške doline, s tem, da bomo povečali samooskrbnost, da bomo dvignali zavedanje ljudi, da morajo jesti zdravo hrano, da bomo v šolah ponudili zdravo hrano. To bi bil naš splošni namen, cilj, splošni cilj projekta. Potem si pa zapišemo specifične cilje, kako pa bomo ta namen naš dosegli, torej kako bomo dvignili kakovost življenja prebivalcev na območju, potem pa si postavimo specifične cilje, ki so pa številčni merljivi. Torej na nek način, če povečamo ekološke kmetije, če povečamo število ekoloških kmetij, recimo, povečamo dejansko koliko se kupuje lokalne hrane, samooskrbnost prebivalcev, pa seveda
porabo v šolah in vrtcih. To so naši cilji, kako pa bi mi to dosegli, s katerimi rezultati bi mi lahko te cilje dosegli. Rezultati operacije smo rekli, z rezultati operacije mi lahko preverjamo, koliko je, oziroma operacija, se opravičujem, projekt, spet smo zašli na tisto, ko zdaj uporabljamo dvojni izraze, operacijo ali projekt, ampak dejansko rečemo projekt, a ne. Z rezultati našega projekta bomo preverili oziroma bomo videli, ali smo dejansko naše cilje dosegli. Torej, če hočemo povečati število ekoloških kmetij v 2 letih za 20%, rečemo, da bo dosežen rezultat, če bomo nekaj novih ekoloških kmetij na območju registrirali. To je pomembno, da vidimo, če smo jih prej, recimo na pamet, če smo jih imeli prej 100, pa hočemo povečati za 20%, torej moramo čez 2 leti imeti 120 kmetij, a ne, recimo. Tako da, in bo naš rezultat dosežen, če bomo 20 novih kmetij registrirali. Povečan odkup lokalne hrane, tu bi bilo treba pa najprej seveda premisliti, na kak način dobimo osnovni podatek, koliko pa se zdaj odkupi lokalne hrane na nekem območju, zdaj na kak način se ta podatek dobi, verjetno se že da, a ne. Ampak, tako sem rekla, ko si boste cilje postavljali, najprej premislite, s katerim podatkom boste nulto stanje označili. Kako, a je to možno, a ne? Povečati število, če smo rekli, da imamo cilj samooskrbnost prebivalstva. Recimo, da so to vrtički, a ne, da rečemo, da je pač toliko in toliko ljudi na območju Mežiške doline bo v svojih vrtičkih si svojo zelenjavo pridelal. Zdaj, a je to čisto realno ali ni, ok, to je druga stvar, jaz pač to kot primer vzeva. To, da povečamo hrano v vrtcih in šolah, porabo, to niti ni tak problem, to se da narediti, to bomo pol videli pri aktivnostih, a ne. To so taki rezultati, vedno morate gledati, če si nekaj zamislite, recimo, če tam še en primer vzamemo tak. Recimo, da nam je izziv dal v današnjem času, je digitalna pismenost potrebna vedno in povsod. Karkoli delaš, se nam dogaja, da so že čisto vsi obrazci v digitalnem, da se vse zadeve opravljajo že kar po elektronski poti na digitalni način. Ne? In torej, naš problem bi bil, da je naše prebivalstvo premalo digitalno pismeno, da bi lahko sledila tem novim trendom, ciljem, tem dogajanju, ki je na tem področju. Ne? To bi bil naš problem. Naslednjo pol, kaj bi lahko rekli, da je potem naš splošen cilj ali pa namen je dvig digitalne pismenosti prebivalstva. Pol se pa vprašamo, kako bomo pa to dosegli, pa si postavimo enih par ciljev na tem področju. Recimo dvigniti digitalno pismenost na območju digitalno pismenost starejših za 20%, a ne, potem imamo noter, recimo, lahko tule dostopnost do interneta, je lahko en cilj pokriti bele lise na območju, ki jih imamo, recimo, in tak naprej. Če imamo tak cilj, potem se spodaj vprašamo v naslednjem koraku, če hočemo ta cilj doseči, s čim bomo dokazovali, da je cilj dosežen. Ne? Torej, če bomo imeli usposobljenih, da bomo v 3 letih usposobili ali pa digitalno opismenili 300 ljudi, na pamet govorim številke. To bi bil pol rezultat, a ne? Kaj je pa pol tiste aktivnosti, ki jih moramo za to doseči? Je pa seveda animacija ljudi, vključevanje v razne tečaje in tak naprej, to so pa pol aktivnosti. Tako da to je še en tak drug primer na hitro povedan. No? Tako da naprej, če gremo. Aha, zdaj smo pa pri eni zadevi, ki je v bistvu večina tisti, ki se lotijo pisati projekte ali pa ki na tem delajo,
jih malo zmoti, kaj so rezultati, kaj so rezultati projekta, kaj so pa učinki oziroma outputi, outputi so ponavadi v netru v kakem razpisu napisali, da moraš opredeliti outpute, učinke, učinke aktivnosti, ki, jih, ki si jih zapisal. A ne? Zdaj mi imamo kot rezultate, smo si postavili, kot rezultati, ki bodo dokazovali, da so naši cilji doseženi, smo rekli, 5 novih ekoloških kmetij bomo imeli, torej bomo povečali, bomo dosegli cilj povečanja ekoloških kmetij na območju, pa bomo povečali odkup lokalne hrane, pa bomo prebivalce animirali, pripravili, da bojo, da bo toliko in toliko več prebivalcev imel lastne vrtičke, pa seveda lokalno hrano v vrtcih bomo dvignali porabo z raznimi aktivnostmi, normalno obdelali bomo ravnatle, kuharce, tiste, ki jedilnike pripravljajo, pa otroke bomo seveda zanimirali, da bojo rajši jedli rženj kruh, ko pa belga ali pa kaj takega, recimo, ne karikiram. Skratka, to bojo potem. Ampak, kaj so pa učinki za doseganje rezultatov? Učinki so pa tisto, recimo, z rezultate bomo dosegli skozi učinke, pomeni. Učinki so pa število izvedenih izobraževanj, število ljudi, ki smo jih vključili, ki smo jih zanimirali. Potem učinki, outputi so tudi razne, razne publikacije, zloženke. Recimo, če mi pripravimo zloženko o zdravi prehrani, pa jo natisnemo 5000 izvodih ali pa 6000, pa jih damo v vsako, vsak kaselc, torej za, za prebivalce. To je output, to je učinek naših aktivnosti. A ne? In skozi te učinke mi dokazujemo, recimo, če bomo toliko in toliko gradiv dali, toliko in toliko delavnic naredili, pomeni, da bomo skozi te učinke dosegali rezultate. Ponavadi se zamenjuje rezultati pa učinki, ponavadi v projektih pišejo ljudje, recimo, rezultat projekta bo 500 natisnjenih zloženk. Ni res. Rezultat bo, ne vem, informiranost ljudi o nečem, o neki zadevi. Ali pa, a re, če, če mi natisnemo informativno zloženko, damo gr nekih, ne vem, nekih napotkov in to, s to zloženko smo mi dosegli rezultat, da je 5000 ljudi v gospodinstvih na območju občine Ravne seznanjenih z nečim. Povišamo, povečali smo informiranost ljudi ali pa zavedanje ljudi z 500 ali pa 5000 zloženkami. To moramo ločiti. Eno je rezultat, ljudje so informirani, je rezultat tega našega prizadevanja, aktivnost je bila, oblikovali smo, sestavili, pripravili zloženko, smo jo natisnali in skozi to aktivnost s tem je bil učinek, potem na koncu rezultat tega našega prizadevanja, dvig informiranosti prebivalstva. Tako da ločimo rezultate in učinke. Učinki so vedno številčno. 500 ljudi, 10 predavanj, 8 dogodkov, 5000 zloženk, to so številčno outputi naših prizadevanj naših aktivnosti. Rezultati so pa to, kar mi dosežemo. Recimo, če bi rekli digitalna pismenost, mi smo izvedli 100 sklopov izobraževanj za starejšo, za starejšo populacijo. 100 izobraževanj ki, in s tem smo vključili 800 prebivalcev, To smo izvedli aktivnosti. Kaj je pa rezultat tega? Rezultat je pa 800 usposobljenih oziroma digitalno pismenih ljudi. To je pa rezultat. A ne? Tega, da smo mi naredili toliko in toliko promocijskih aktivnosti, toliko in toliko smo pol delavnic izvedli. Rezultat tega je pa bil dvig pismenosti. Zdaj pa, če rečemo, da je 10 tisoč prebivalcev, 800 smo jih usposobili, rečemo tak in tak procent
usposobljenih prebivalcev na nekem območju. To je pol pa rezultat. Tako da, toliko o tem, kaj so učinki, pa kaj so rezultati, ker se bote, če bote kakšne vloge pripravljali, se bote s tem srečali, da bote morali napisati med kazalnike rezultate in učinke. Naprej, aktivnosti. Zdaj smo si pogledali od ciljev, rezultatov do in pridemo aktivnosti. Torej, opisati moramo, s katerimi aktivnostmi bomo pa mi konkretne rezultate dosegli in s tem seveda prispevali k specifičnim in ciljem in pa k namenu projekta. Aktivnosti morajo biti jasno opisane, ko se jih mi lotimo študirati, kaj vse pa moramo, vse to aktivnost, to ni nič drugega, ko pa naštudirati, moraš, kaj vse boš naredil, da boš dejansko dosegel tisti nek cilj, ko si si ga postavil. Ne. Pozorni moramo biti tudi na to, da dejansko so aktivnosti podlaga za nastanek stroškov. Aktivnost, naša tabela aktivnosti je v res v tesni povezanosti z našim stroškovnikom, finančnim planom, ki ga bomo naredili. Torej, se pri postavljanju ali pa, ko si zapisujemo aktivnosti, se vedno vprašamo, kdo bo aktivnost izvedel in koliko bo koštala. Ne? Koliko bo stala? Rekli smo, da je dober projekt, tisti projekt, ki ga ob koncu izvedemo z točno vnaprej predvidenimi stroški. Ne tisto, recimo, da je pol na koncu pa strošek nekega projekta dvakrat večji, ko pa smo ga v začetku planirali. Saj, če mi pripravljamo projekt za to, da ga bomo sofinancirali iz nekega evropskega sklada, da bomo pač sredstva pridobivali, si dejansko ne moremo privoščiti, a res veliko, veliko pažnje polagamo na stroškovniku, ki ga bo naredimo. Čeprav, seveda privoščimo, mi lahko izvedemo pol projekt z, ne vem, z enkrat dražjim ali kakorkoli, ampak za zahtevek za sofinanciranje je pa tak, kot smo ga predvideli na začetku. Ta se ne spreminja. Če smo mi z odločbo dobili odobreno 20 tisoč evrov, toliko jih bomo na koncu dobili, pa če bo tu naš projekt stal 50 tisoč, ker to pol financerja ne zanima. Torej, načrtovanje aktivnosti usporedno z načrtovanjem stroškovnika je zelo, zelo pomembno. Tako da vsako aktivnost, ki jo predvidimo, se mora videti v stroškovniku. Ne. Da ne bomo kaj pozabili zapisati, pa pol na koncu nam bo denarja zmanjkalo. Če gremo naprej, aktivnost. Zdaj povezovanje aktivnosti z doseganjem rezultatov, ki jih želimo. Tule še enkrat, da sam spomnim, kaj smo si zastavili, naš rezultat na podlagi cilja, torej ekološko kmetovanje, povečanje števila ekoloških kmetij, povečan odkup lokalne hrane, povečati število prebivalcev z lastnimi vrtički, pa lokalna hrana v šolah in vrtcih. Zdaj pa, če gremo naprej, na to navezati aktivnosti. Jaz imam tu eno tako tabelico pripravila. To so kot primeri, ne? To so kot primeri, kaj vse pa moraš narediti, da bi pa mogoče te aktivnosti, da boš to svoje cilje dosegel. In sicer že na prejšnjem predavanju smo govorili o delovnih paketih. Zdaj tu v tem primeru je prav lepo nam pridejo delovni paketi tako, kot smo si zastavili rezultate. Vse to se večkrat da, mislim, to se večinoma da na tak način narediti, da delovne pakete vežeš na posamezen rezultat, ki ga želiš doseči, rezultati se pa vežejo na cilje, ampak ni vedno nujno, tako imamo zdaj v tem mojem primeru, ko sem ga pripravila, ko je en cilj, en rezultat. Ni nujno, ti si lahko postaviš en cilj in
potem razmišljaš, s katerimi rezultati bi pa potem ta cilj bil dosežen in lahko vežeš več rezultatov na en cilj. Ne? Ampak tule, če takle pogledamo, delovni paket ena je vedno vodenje in koordinacija projekta. Če boste pripravljali vlogo, na to nikar ne pozabite, zato ker že samo koordiniranje projekta pri sami izvedbi definitivno nekaj stane. A ne? Zdaj, ali lahko znotraj svoje organizacije zagotovite človeka, ki bo koordiniral projekt, ali pa zato marsikdo najame tudi zunanjega izvajalca za to, da mu vodi in koordinira projekt. Da tega nikar ne pozabite. Potem smo pa tule rekli, če želimo doseči cilj, da bomo registrirali več ekoloških kmetij na območju, potem kaj moramo za to narediti, se vprašamo. Seveda, definitivno moramo povabiti kmete, da jih zanimiramo, da bi se pa mogoče registrirali svojo ekološko kmetijo ali tudi mogoče sam kmetija z dopolnilno dejavnostjo, ker v čem je problem, se ta problem vsi poznate. Ne? Če imaš, da imamo mi, v bistvu proizvedemo veliko naše, rečemo, domače hrane na kmetijah, ampak kmetje, ki nimajo registrirane kakršnekoli dejavnosti, dopolnilne dejavnosti, potem to težko prodajajo. To se vidi recimo na tržnicah, marsikjeri kmet ima viška pridelane hrane, bi lahko to prodajal na tržnicah, če bi bilo to dovoljeno. Sicer dovoljeno je samo osnovno surovino, ne? Ti lahko prodajaš glavo zelja, ker je osnovna surovina kislega zelja, ker je predelano, pa kmet ne sme več prodajati, če ni za to registrirano. Ne? Ampak dobro, to je tak zazravno. Skratka, če hočemo mi doseči cilj, da bomo povečali število registriranih kmetij, definitivno se moramo sestati s kmeti, moramo jim narediti neke izobraževalne delavnice, da jih recimo naučimo o postopku, kako se registrira in tak naprej. Jih izobražujemo, potem jim lahko naredimo individualna svetovanja in tak naprej. Tak da to, če izvedemo teh aktivnosti, pa seveda še nekaj več, a ne, bomo lahko povečali število registriranih kmetij. Potem imamo v naslednjem, da bi radi povečali odkup lokalne hrane na tržnico, pa kupijo lokalno hrano ali pa pri kmetu ali pa si jo naročilo. To lahko naredimo samo s tem, da naredimo neko kampanjo ozaveščanja, da ljudi prepričamo, da je pa to dobra ideja in da je to zdravo in da je fajn. Torej, kaj v tej kampanji pa lahko, ta kampanja pa lahko obsega veliko raznih aktivnosti. Ne? Razne seminarije, predavanja, delavnice, dogodke, recimo dan zelenjave ali pa dan lokalne hrane ali pa take stvari. Ne? Promocijski film, kjer bi bo predstavljen, koliko je to zdravo in tak naprej. Pa mogoče zložen, ko natisnemo pa jo damo pol po gospodinstvih in tak naprej. Vrtičkarstvo bi bilo naslednjo, da dosežemo cilj, ki smo si ga zastavili, povečana samooskrbnost na območju. Kako bomo vrtičkarje do tega pripravili, imamo tudi kar enih par aktivnosti zapisano. Potem naslednjo smo rekli vrtci in šole, imamo naslednji delovni paket, tule neter se pa tudi združimo precej enih aktivnosti. Se, tako smo rekli, najprej so ravnatli, vodje prehrane, kuharce, jim je treba pač jih zanimirati za to, potem jim je treba tudi pomagati pri postopkih, to je javno naročanje, kjer imajo možnosti, da 20% celotnih javnih naročil pri hrani, ki jih imajo v šolah, vrtcih, lahko uporabijo lokalno hrano,
z lokalnimi dobavitelji, tako da to možnost imajo, ampak je premalo uporabljajo, torej jih je treba animirati za to. Potem pa po drugi strani seveda so pa tu seveda vprašanje otrok, a bojo to hrano, zdaj, a bojo pojedli ono jabko, ko je malo krastava, pa, na, pa taka bolj zgubana, ali pa ono iz trgovine, ko je lepa, ko slika, ne, plastična. Ampak dobro, to. Potem je pa še promocija projekta, je pa tudi en delovni paket, ki vedno spada zravno, a ne? Ki vedno spada zravn in jo moramo vedno nekako, nekako upoštevati, sploh, kadar imamo, kadar seveda imamo sofinanciran projekt iz bilo kakih evropskih sredstev, vemo, da je prav so pravilniki navodila, na kak način moramo, moramo vse v tem projektu označevati financerja, ne. Zato pa bolj je delovni paket promocija nujen. Tu neter so pa seveda razni članki, oddaja na radio, karkoli pač, kar s čemer mi promoviramo. Vedno, samo moramo pa malo gledati tudi, kaj je malo ločevati, kaj je promocija projekta kot takega, kaj je pa promocija, ki je aktivnost vsebina znotraj samega projekta. Ne? Ker promocija napovedanih dogodkov, ki jih mi bomo imeli recimo pod delovni paket 3, bomo imeli en kup enih dogodkov, festival jabolka recimo ali pa pač nekaj, a ne? In bomo te dogodke promovirali, tudi to je promocija, ampak to ni sama promocija projekta, ampak je promocija aktivnosti vsebin, a ne. Tako da to dvoje treba ločiti, zakaj je treba ločiti, ker večina razpisov, kjer se ti prijavljaš, večinoma je omejeno recimo stroški za vodenje in koordinacijo in pa stroški za promocijo se ponavadi omejujejo. Ponavadi lahko imaš ti do 10% celotne vrednosti operacije, lahko imaš celotne vrednosti projekta, lahko imaš promocijo, do 10% projekta lahko imaš vodenje in koordinacijo, več pa ne. Zato je pomembno, katero promocijo štejemo pod promocijo projekta in katero promocijo pod vsebino, promocija vsebine, promocija aktivnosti. Zato, ker lahko samo 10% vrednosti projekta zaračunamo promocijo projekta. Tako da, to zgolj kot eno opozorilo. Ne? V redu, to so bile zdaj aktivnosti, pa bi jaz vprašala, a mogoče kdo ima kako vprašanje. A bi dali besedo še komu, če bi kdo kaj vprašal? Janko, a lahko to naredimo? Ja, lahko dam sem besedo, če se kdo oglasi. No, pa vprašaj, če ima mogoče kdo kako vprašanje na to temo. Glej, sem že dal besedo vsem. Uh-huh. In, a je kdo kako roko dvignil? Jure, kaj se smeš? Ni dvignil kdo še roko. Ni? Ne. Ni, te naprej. Ni, torej lahko gremo naprej. Evo, sam sekundu, da. Ok, lahko naprej. V redu. Tako da tu smo zdaj na primeru pogledali, kakšne aktivnosti na primer lahko načrtujemo, a ne, seveda, ko pa se mi začnemo razmišljati o določenem problemu, se nam pa porajajo aktivnosti. Sploh, ko si zastaviš, kaj bi rad naredil, pa se vprašaš,
na kak način, ne, pa se ti pa itak poraja en kup stvari, to ni noben problem. Aktivnosti se hitro dajo. Ampak vedno pozor pa gledati, da so aktivnosti izvedljive v določenem času. Ne. In seveda, v naslednjem imate eno tabelco, aktivnosti, ki si jih zastavimo, se vprašamo, kdo jih bo izvedel. V tem, tule zdaj bi jaz opozorila na to, da če pripravljamo projekt, razliko, sploh če delamo prijavo za neko, da bomo se prijavili za sofinanciranje, moramo vedno paziti na razliko ali pa nam mora biti jasna, kdo je partner v projektu, kdo je pa zunanji izvajalec. Tule se dostkrat zmedejo, ne, pa če rečejo, aha, pa reče nekdo, v redu, jaz bom sodeloval v projektu s tem, da bom izvedel neke določene delavnice, pa jih bom pol dobo plačan. Ne. Ja, seveda. Eno je, če ti kot zunanji izvajalec nastopaš, potem boš izstavil račun enemu izmed partnerjev v projektu in ta račun boš dobil takoj plačan. Če greš kot partner projekta, boš lahko te delavnice ali pa izobraževanje seveda izvedel, ampak boš te stroške uveljavljal v zahtevku in seveda jih dobil plačane takrat, ko bo zahtevek plačan. To je lahko čez pol leta ali pa eno leto. Ne. Tako da v tem je razlika in tudi tisti partnerstvo, ki se sestavi, ponavadi je en vodilni partner, pa ne vem, 2, 3, 4 partnerji. Ko boste sestavljali partnerstva, pazite, zelo, zelo veliko partnerstvo je tudi težko obvladljivo, tako da manj partnerjev je, tako tam idealno je 3, 4, ne, tam, če se da. Lahko jih pa seveda tudi več, sam pol je tisti, ki koordinira, pač mora imeti več, ker partnerji dejansko potem zapišejo svoj del, kaj vse bojo izvajali. Glih pri teh aktivnostih, tako imamo to, če imamo mi recimo delo s potencialnimi ponudniki, s kmeti, pa če imamo, pa rečemo, ja, kdo izmed partnerjev bo pa prevzel strošek tega, ali bo sam izvajal z svojimi zaposlenimi neke delavnice ali pa bo sestanke imel s kmeti, ali pa bo rekel, aha, partner ena bo prevzel ta delovni paket, to delo s kmeti, recimo, da vzamemo za partnerja ena kmetijsko svetovalno službo, oni bojo povabili kmete in tak naprej in bo imeli te z njimi pogovore, bojo za to pisali časovnice, bojo svoje ure koristili za ta namen in pa seveda nekaj bojo pa imeli zunanih izvajalcev, torej bojo najeli za kakšna strokovna predavanja pa neke zunane strokovnjake in ti strokovnjaki bojo partnerju ena izdali račun, ki ga bo plačal in potem uveljavljal v zahtevku. Skratka, ko načrtujemo aktivnosti, je zelo važno, kdo bo aktivnost izvedel. Za vsako aktivnost napišemo, predvidevamo, kdo jo bo izvedel oziroma, če ne izvedel, kdo je nosilec stroška. Torej, kdo bo pa plačal zunanjega izvajalca, da bo to izvedel. Seveda opredeliti, kdaj bi pa naj ta aktivnost kdaj in v kakem času bi to aktivnost izvedli. Zelo važen je tajming, seveda, ker neke aktivnosti se peljejo skozi cel projekt, neke aktivnosti lahko izvajamo 2 leti, so pa neke aktivnosti, ki morajo biti najprej izvedene, da pa lahko izvedemo še 2., 3. in 4. in tak naprej. Tako da, če mi moramo kmete pridobiti za sodelovanje, pomeni, da bo aktivnost animacija, pa prvi sestanek z njimi bo mogel biti izvedeno, pol bomo mi pa lahko naprej delali, vabili na delavnice tiste, ki bojo izrazili nekako namero, da bojo sodelovali naprej v projektu. Tako da, tako smo rekli, kdo bo izvedel, kdaj bo izvedeno, tu je sicer število dni, ampak ne toliko tudi mogoče na število dni, ampak bolj v katerem obdobju, v katerem času v projektu bo to izvedeno, to bomo pol videli, na koncu imamo v bistvu
nek tudi terminski plan. Stroški, tako smo rekli, definitivno stroški, ki je v stroškovnem načrtu se izrazi ta naša aktivnost. Tako da toliko to. Pol smo pa naprej pri kazalnikih. O tem smo pa tudi že nekaj govorili. Na začetku sem vam rekla, kazalniki so pa tisti, ki so številčno opisujejo to, kaj bomo mi naredili in jih moramo in so to zadeva, ki je najprej ob začetku številka, ob začetku pa številka ob koncu. Tako da to je pa treba, zato pa moramo poznati začetne vrednosti, nekako, ko se lotimo, ko si postavljamo cilje, moramo vedeti, kake so začetne vrednosti, ker bomo morali vedeti, ker bomo potem lahko primerjali s tem, z našimi končnimi vrednostmi po zaključku projekta. Tako da, to, kako določimo kazalnike, imate eno tabelco, taka tabelca je vedno v vsakem razpisu, na kjer ga se prijavljate, je tabelca s kazalniki. Pol je pa lahko tule, da je tudi, recimo, recimo nekateri kazalniki so v določenih razpisih, so nekateri kazalniki že vnaprej določeni. To pomeni, da recimo, na pamet govorim, če bi bil pogoj v nekem razpisu, da mora v okviru projekta nastati novo delovno mesto, če je to pogoj, potem bi v taki tabelci že bil en kazalnik zapisan in sicer število novih delovnih mest. A ne? In bi napisal ob začetku projekta imaš izhodiščno stanje, ne vem, v podjetju ali pa je 5 zaposlenih, ob koncu projekta bo 7 zaposlenih, to pomeni, da smo 2 novi zaposlitvi dosegli v času projekta. To je pol seveda, kako dolgo mora biti. Recimo Ministrstvo za gospodarstvo, kadar delamo z sredstvi Evropskega regionalnega sklada, tam se moramo zavedati, da se potem po zaključku projekta poroča vsako leto. Vsako leto januarja moraš ti spet poslati poročilo o stanju na projektu. Vsako leto in sicer 5 let po zaključku projekta, čez 5 let imaš pa res končno poročilo in takrat se dejansko pole vidi te učinki in vse to projekta v obdobju 5 let. Tako da pri kmetijskem skladu je 5 let, isto, tudi po 5 letih, tudi nadzor, kontrolo lahko dobiš v prvih 5 letih, kadarkoli. Tako da, to so pol mogoče ene specifike različnih skladov, iz katerih iščemo sofinanciranje, ampak te kazalniki so pa vedno in povsod v vsakem razpisu. Tako da, tule noter pa pol pride tisto, s temi kazalniki recimo opravičujemo ali pa dokazujemo, da so bili rezultati izvedeni, da so bili rezultati doseženi, a ne? Če mi imamo za rezultat, iščemo recimo rezultat, ne vem, smo rekli, da bi radi, da smo povečali samo oskrbnost, zato ker imamo 15% več vrtičkarjev, a ne, kako je bilo to doseženo. Recimo lahko damo noter, ne vem, sem ga tu dala, lahko damo noter število vrtičkarjev pred začetkom, pa število vrtičkarjev po zaključku projekta. A ne. Zdaj število, tule noter imate enih par primerov kazalnikov. Te kazalnike seveda napišete, koliko že imate vso zadevo skompletirano, domišljeno, cilje, rezultate, aktivnosti,
potem pa še izluščite ali pa napišete te kazalnike. Seveda morate pa v celotnem procesu, to so, te zadeve so vse povezane, postavljanje ciljev, aktivnost, rezultati, kazalniki, vse to je povezano, ne moreš reči, najprej bom enega, onega pa na koncu, ne. Skozi morate razmišljati, skozi celoten potek morate razmišljati o, tudi o kazalnikih. Tako da, tole je pač fajn, če in seveda realno napisati. Boljši je, če ne, ne misliti, ja bom pa dobil za to uspel na razpisu, ker bom imel čim več, ne vem česa, bom obljubil, a ne. Realno, dajte biti realni, da ja ne bo, da ja ne bo pol na koncu problem za dosego kazalnikov, a ne. Tako da. Tako naprej, pa smo pa še pri finančnem načrtu, smo že rekli, vsaka aktivnost, ki jo načrtujemo, Janko, nam daš enega naprej, vsaka, ne, pardon, še enega nazaj, pardon, nasplošno, realni stroški, v finančnem načrtu morajo biti realni stroški po cenah, ki veljajo na trgu. Torej, ko ti predvidevaš, ko pripravljaš en projekt, ko delaš pol finančni načrt, stroškovnik pišeš, moraš imeti za osnovo, zdaj na nekaterih razpisih že zahtevajo, da moraš dati zravno ponudbe, na podlagi katerih si ti, na podlagi katerih si ocenil stroške. Večina tega ne zahteva, rečemo, regionalni sklad ne zahteva, da daš kaj zravno, ampak ne glede na to, kaj se zahteva in kaj ne, ti moraš vedeti, odkud si to cifro net napisal. A ne? To pomeni poizvedeti, poiskati pri parih ponudnikih, da vidiš, koliko je realna cena in toliko netr tudi napisati. Zdaj, napihovati cene, napihovati nek strošek, malo rezerve mogoče že, glede na to, da se zdaj, ko se ti nekam prijavljaš, je sam postopek potem potrjevanja projektov, pa preden dobiš odobreno ali neodobreno, vemo, da traja mesece, tudi pol leta ali pa več. Ne? Tako da sama izvedba, sploh če imamo mi projekt, pol, ki bo trajal 2 leti ali pa 3, a ne? Torej od takrat, ko mi načrtujemo strošek, pa do same izvedbe aktivnosti, če je to bolj proti koncu projekta, lahko je razlike 3 leta, 2-3 leta. Tako da upoštevamo tudi to, a ne? Da malenkost damo višje, zato ker pričakujemo, da čez 3 leta nam za tak znesek, ki smo ga mi netr dali, recimo, če bi realno ta trenutek ocenili, čez 3 leta nam še nam več naredil za tak znesek. Toliko pa, ne napihovati, ampak malo z rezervo vzeti, kdaj bomo mi pa to aktivnost dejansko izvajali. A ne? Tako da, vrste stroškov, ki nastajajo, seveda, so stroški dela, kamor gre naša bruto plača, dnevnice, potni stroški, to je ena vrsta. Potem so zunanje storitve, zunanji izvajalci, sem noter pod storitve spada je seveda tudi investicija, naložba, če ti kupiš nekaj, če ti nekaj opremljaš, to je, se šteje kot investicija, ki ti jo izvede zunanji izvajalec. Potem so pa tu splošni stroški. Tu je pa zelo različno, v nekaterih razpisih imaš splošne stroške, ki so priznani. To pomeni, če ti za nek projekt delaš, ne vem, 80 ur na mesec recimo, ali pa polovico svojega delovnega časa delaš samo za en projekt. To niso samo tvoje ure, tvoja plača, vsi vemo, da delovno mesto ni samo plača. Delovno mesto je še prostor, v katerem delamo, je elektrika, je ogrevanje, je stavbno zemljišče, karkoli. To so splošni stroški delovnega mesta. Torej, da nekdo sploh lahko dela. Torej, če nam plačajo, povrnejo stroške za naše delo, to ni dovolj. Povrniti je treba tudi splošne stroške. Tako da nekateri projekti imajo splošne stroške ocenjeno kar v procentih. 7%, 10% od
stroškov dela lahko zaračunaš še splošne stroške. Nekateri dajo to, nekateri ne, v nekaterih projektih sploh niso, pri nekaterih razpisih sploh niso priznani splošni stroški. Je pač mogoče pol kako uro več napišeš za to, da si lahko pokriješ še splošne stroške. Skratka, to je pa pol že izvedba pa iznajdljivost, tako. Tule naprej sem vam dala en čist en tak primer, recimo primer enega stroškovnika in sicer to je realen projekt, jaz sem dohen zbrisa, da se ne vidi točno za kjer ga gre, je to prva faza enega realnega projekta. Da se vidi, aktivnosti smo imeli A1, A2, A3 in tak naprej, smo si jih naredili in se vidi tudi ven, da niso vse aktivnosti vključene, ker ene aktivnosti so v prvi fazi, ene aktivnosti so v prvi, drugi in tretji fazi, ene so sam v prvi fazi, ene so sam v drugi in tak naprej. Skratka, tu imate eno tako realno sliko, kako podrobno se naj bi pripravilo stroškovnik. To je en sam tak primerek. No. Tako, pa smo pa mi že pri terminskem načrtu. Rekli smo že, da je seveda načrtovanje je temelj vsega. Načrtujemo aktivnosti, načrtujemo čas, načrtujemo ljudi, načrtujemo stroške, vse to je pač nek skupek tega, da na koncu, ko pride ven projekt, mora biti dodelano vse te, odgovorjeno na vsa ta vprašanja. Ker vedno moraš ti vedeti, ko ti projekt načrtuješ, pa imaš neko idejo, sploh če si, a ne, ful imaš idejo in željo in si je tak entuzijast in hočeš vse živo narediti, a ne, vedno se vprašaj, postavi pač na realna tla. Ker mi smo imeli včasih v firmi en tak pregovor, smo rekli, šta ako prihvate. To pomeni, če ti eno prijavo narediš, pa natr obljubiš ne vem kaj, da ne boš v zadregi ali pa da ne boš potem, ko dejansko boš dobil projekt sofinanciran in ga boš mogel izvesti, da ne boš imel bolj problemov. Obljubi tisto, kar je izvedljivo, ne pa ne vem kaj. Ne? Tako da, to je to terminski plan s ključnimi imeniki. Projekt je lahko razdeljen v več faz in sicer prvič je zato, da ga lažje nadzorujemo, da lažje spremljamo, kako se izvaja. Drugič pa potem seveda zato, da če imamo sofinancirano, da zaključimo eno fazo in damo zahteve, torej da vmes, da ne čakamo na tisto povrnitev stroškov dve leti, ampak lahko ob zaključku neke določene faze, ki je kot celota, damo zahtevek in dobimo denar in nadaljujemo drugo fazo in tretjo fazo. Tako da, tak plan si naredite in tudi, ko ga boste izvajali, je fajn, če se ga kar dokaj držite. A ne? Sploh, če imate sofinanciranje, itak ne morete predstavljati brez sem pa tja po fazah. A ne? Da se sicer neko vlogo in to se da, ampak boljše je, če ne, če ni nujno, potem ne. Tako da smo pa čisto pri koncu zdaj, sam na kratko še se tole smo že skozi poudarjali vmes tudi, vsako stvar, ki si jo zamisliš, ko si aktivnost zamisliš, dejansko moraš vedeti, kdo bo to izvedel, na kak način, v kakem času in tak naprej. Projektni tim je krasna zadeva, sploh če so taki, če so ljudi natr iz različnih strok pa z različnim znanjem. Je pa dejstvo, da moraš imeti pa enega vodjo, ki bo pa znal vse skupaj skoordinirati, ker od vodje bo odvisno, a bojo zadeve tekle gladko ali ne. Tako da, ko načrtujete, je lahko tudi recimo ena taka tabelca, kdo sodeluje, kake so naloge, ampak po izkušnjah sodeč, ta tabelca je najmanjkrat napisana, no, vse ostale podlage si še nekako naredimo,
tole pa, pa niti ne toliko, ampak je pa pametno seveda, da vemo, kdo je za kaj odgovoren, kdo bo kaj naredil, zato da se, ko se naloge razdelijo, pa ko če pridemo čez 14 dni skup, da lahko klubce naredimo, to je bilo narejeno, ono je bilo narejeno, tako naprej. Tako da, to je bilo danes za, za enkrat z moje strani vse povedano, kaka vprašanja. Lahko se jaz vključim. Ja, kar, Karla, prosim. Krasno razloženo. Zdaj bi pa rada še slišala, v kakih finančnih okvirih se lahko gibljamo pri pripravi tovrstnih projektov, da ne bi šli z našimi željami preveč visoko. Ja, a veš, kak je to? Glede na zadevo, en tak problem, ki ga tako vsi poznamo, da je treba pravzaprav vse sfinancirati, vse aktivnosti izvesti, vse narediti, pa pol dobiš denar čez par mesecev. Ne? Tu je ključni problem tega. No, eno je, če se prijavljaš na razpis, da je verjetno tam omejitev. Če je pa ni, a ne? Če ni omejitev, dokoliko je lahko projekt, je pa dejansko omejitev samo naša lastna sposobnost, da bomo to lahko sfinancirali. Da bomo to lahko, ker zelo, zelo redki so, recimo dobro te zadeve, kar jih, če jih prijavljaš direkt v Bruselj, tisti razpis imajo predplačila. A ne? Dobiš do 70% projekta predplačanega, pa potem še preostanek. Ampak če predplačila ni, je pa omejitev dejansko to, koliko smo sposobni, koliko lahko plačamo, koliko lahko sami speljamo, sfinanciramo, da bomo prišli do konca. Druge omejitve pa, realno planiranje, sam to lahko rečem. No. Kako pa imate izkušnjo, da se lahko društva, ki načeloma nimajo nekih velikih sredstev, vključujejo v izvajanje teh projektov? Ali pa to vrste projektov? Ja, kolikor imamo mi zdaj, do zdaj izkušnje je pač tako bilo, a ne? Zdaj, če najdeš, če si društvo najde nekoga, ki bo za njimi stalo in bo financiral tisti delež, recimo, ker gre samo za, gre bolj ko ne za predplačilo, a ne? Zdaj, če se občina to lahko naredi, recimo, enih par primerov smo imeli, da to občina lahko naredi, da občina gre kot financer, društvo pa gre pol kot izvajalec aktivnosti. Je tudi partner, dela društvo, stroške pa pokrije občina, recimo. Ali, ne vem, dokoli druga, ne. To se da narediti, da imaš od zadnjega financerja, ali recimo Slovenski regionalni razvojni sklad v Ribnici je ena izmed možnosti, ker precej društev se tudi na to, obrne in sicer tu pa lahko dobiš predplačilo za potrjene evropske projekte. Torej, če ti kandidiraš na nek razpis, dobiš odločbo, o potrjenem projektu, potem se lahko obrneš na regionalni sklad, na razvojni regionalni sklad ja, v Ribnici in ti oni daje, to je ene vrste kredit, ki pa je pravzaprav res ugodno. Skoraj nič nimaš obresti. No. In dobro je pa to, da oni ne zahtevajo nekih strašnih garancij, ne vem česa. Ne. Ni, za njih je dovolj, da imaš ti odobrena evropska sredstva preko nekega razpisa. Teda, to je ena možnost. No. Hvala. Ja. Še kako vprašanje? Teda, če ni kakega vprašanja, Janko,
A imaš še kaj, mogoče kaj napisano v chatu? V chatu ni kaj. Ni. Tako da, če ni več takih vprašanj, sam še obvestilo, da naslednji teden ob isti uri v četrtek je okrogla miza o socialnem podjetništvu v Mežiški dolini. Kar lahko pogledate vsebino na spletni strani kovacnica.ide.eu. Sta pa pol naprej še dve taki podobni delavnici. 21. v 28. maja. Tako. Jaz bi se vam tudi zahvalila za udeležbo. Na naslednji delavnici 21. maja imam planirano, da bomo pa dejansko šli skozi pripravo ene take vloge na razpis. A ne? Da bomo bolj ko ne potrenirali to, kar smo že danes neke primere gledali, da bomo se posvetili, kako pa načrtujemo dejansko eno vlogo. Bi vas pa pozvala, če ima kdo kakšne predloge, da naj kar na mail Jankotu pošle kako projektno idejo, če bi kdo izrecno želel, da bi jo obdelali. A ne? Če ima kdo kako tako idejo, da bi jo mi skozi tako delavnico razdelali pa pripravili. Tako da pričakujem kak predlog, če ne bom, pa jaz si pa nekaj izmislila, da bomo lahko obdelali naslednjič. Torej, 21.5. smo rekli. Ja, mail je pa janko@naporuciv.si, pa ga tudi imate na spletni strani, kovacnica.ide.eu. Tako. V redu. Hvala vsem za danes, pa lep dan še naprej. Vika, hvala ti za vse. Okay. Adio. V isti uri na istem kanalu. Tako, se vidimo. Ja, adio. Yeah.